Evo, prihajajo dnevi poslovnih žurk oziroma dan v letu, ko probaš nabristati svoje tajnice. Če si res legenda, šefovo ženo. Službene žurke so tako kot maturanski izlet. Skupina ljudi, ki se ne mara, gre na lokacije, ki jih ne pozna, kjer jih nazira oseba z avtoritete, ki jo vsi sovražijo. In tako kot na maturanskem izletu, tudi tle noben na konc ne seksa. Da pa ne bi vsake leto prihajalo do istih težav, sem za vas pripravil pravilnik obnašanja, ki se ga itak ne boste držali. Namenjen pa je predvsem moškim, zato ker ženskam se vse odpusti, moški pa smo na koncu odpuščeni. Če je za žurko predviden dress code, ga ignorire. Ta ni namenjen za tebe, ta je za sodelavke, ki jih vse več mu videti v štiklih, pa v pajkicah, pa z dekolteju. To, da si se ti oblekel v Batmana, je vsem vseeno. Razen šefu, ki zdaj vidi, da si labilna oseba, pa da očitno imaš prevelika plača, ker si lahko kostum kupiš. Če vas nekdo vpraša, kaj pijete, ni odgovoriti, itak je vseeno, vse firma plača. Cela poanta žurke poslovne je to, da šef gleda, kdo bo najbolj pil in komu bo to lahko naslednje leto skozi naprej meto. Najboljše je, da okoli polnoči rečete vsem, da vam je slabo, grete v taksi in grete pit nekam, kjer je to sprejemljivo. Recimo družinska zabava. Če hoče nekomu v fris reči, da je kreten, imate zato brata pa fotra, ne pa šefa. Če so za vas slučajno pripravili družabne igre, se skri. Edin razlog, da skačeš naokoli žaklo okoli nog, je, da te nekdo k temu prisili z orožje, ne pa plače. Ne. Poslušaj me, ne seksat sodelavkami. Ponov za mano, ne seksat sodelavkami. To velja isto, kot pa za pijačo. Se usedeš v taksi in greš nekam, kjer je to dovoljeno. Glavni nasvet pa je, če se le da, ne it. Službena zabava je tak pošten politik ali pa prijateljski Hrvat. Dve besede, ki jih ne greta skup. Sploh pa je boljš, da se en teden pogovarjajo, zakaj te ni bilo, kot pa da se pet let pogovarjajo, zakaj te ni več. Z vami sem bil in upam, da tudi po novoletni zabavi bom Gašper.